Zadnjič smo imeli super debato o umetni inteligenci v letu 2050, neke vrste futurizem. In je bilo to ključno, da sem rekel, da imamo povzetek naredim, ne, v video formatu. No, Aleš Pevc nas je 5 udeležencev okrogle mize popeljal v mislih v leto 2035 in celo v leto 2050, ne, pa da vidimo, kaj je takrat drugače kot danes zaradi umetne inteligence in tehnologije, ki jo imamo. No, in delno smo se strinjali, delno pa razhajali, ne. Vsem nam je bilo jasno, da bo prihodnost nepredvidljivo drugačna, ne. In sogovornici ste videli več narave, povrnitev človeka k njej, ker lahko stroji opravljajo delo in spustijo človeka bivati, kot je zanj najbolj naravno, ne. Sogovornika pa sta zavila malo bolj v tehnično smer in se spraševala o, bi rekel, verjetnosti, glede na to, kdaj in kako nas bo doletela Artificial General Intelligence, AGI, pa Artificial Superintelligence, torej ASI, kot temu pravijo, ne. In za njiju dva je bilo pač v zraku, da bo večja prepletenost človeka in stroja, pač čez 10 let mogoče malo več kaosa, čez 25 let pa verjetno bolj optimistična slika, ne. Je pa tako bilo precej ta malo zadržanost, strah glede na to, da ne vemo, ne, kaj točno bo ta umetna inteligenca prinesla, ne. To je bilo zelo tako zanimivo videti, no. No, jaz sem se pa počalil, da leta 2050 vsi govorimo kitajsko, nihče ne bodi v telefon. Razpon med tem, kar imamo v družbi, je pa ogromen, ne. Imamo po eni strani popolno sonaravnost, ne, na drugi strani imamo kiborge in vse živo, kar je lahko vmes, ljudje, ki živijo v organskih skupnostih, pa do tistih, ki živijo v urbanih okoljih, pač čisto polstroji, ne. No, vrteli smo se okrog vprašanja varnosti, koncentracije moči v rokah 6 vplivnih norcev, ne. Spraševali smo se o povezanosti, o sočutnosti, empatiji, ne. Tudi o tem, ali jo bo lahko AI ponotranjal, ne, ker to je pač pomembno vprašanje, ne, zdaj kako se AI izraža, ne, v smislu posnemanja človeka, ne, kako daleč gre, ne, posname samo eno, drugo pa ne. No, skrbelo nas je glede zlorabe umetne inteligence, zlasti v smislu politike, ne, ker danes si mislimo, da imamo izbiro, ko gremo na volitve, ampak dejansko manipulacije se dogajajo vse bolj perfidno, ne, vse bolj subliminalno in to se že na veliko dogaja. In potem je David opozoril na to, da če hočeš imeti demokracijo, moraš imeti kompetentne posameznike, ki so dovolj informirani, ne, in ki tudi imajo obvezo, da sodelujejo v odločanju, ne. Tega pa danes ni, ne, in potem je subverzivna raba umetne inteligence še toliko lažja, ne. No, ko smo mi to debatirali, sem pa Tjana je Aleš vprašal Chatkota, da pove, kako on vidi prihodnost, in odgovor je bil v bistvu presenetljivo podoben našim razmišljanjem, ne. Celo Aleš, ko ga je vprašal, da ti pove, kaj ti resno misliš, ne. Pa še vedno je bil odgovor, ja, v bistvu dejansko, ja, grožnja obstaja, ampak ljudje bla, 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 se lahko povežemo in lahko te stvari rešimo in tako naprej. Potem je pa Gaja vskočila in je rekla, da njen Čatko, ne, ko ga je ona že prej vprašala, da je ponudil več različnih scenarijev, pa da je bila zadeva zelo dodelana v smislu politike in tega in onega in tistega, ne. Tako pozitivnih in negativnih, in smo vsi si želeli potem videti, da deli z nami, točno je zdaj Chatko njen povedal, no. No, meni pa se je zdelo, da je v političnem smislu tudi veliko pozitivnega razvoja, ne, in sem opozoril recimo na nekaj, čemur rečejo UAI oziroma univerzalna AI, univerzalna umetna inteligenca, kar je podobno kot UTD, če poznate, ne, univerzalni temeljni dohodek, ne, do katerega naj bi imel vsak pravico, ne. Zdaj o UTD-ju govorimo tudi zaradi strojev, zato ker zdaj, če bodo stroji vse naredili, kako bo človek preživel, ne, v ekonomiji, kot jo imamo, tako da potem mogoče pač rabimo, ne, da vsak dobi neki dohodek, ne. V državah v razvoju pa se sprašujejo, glede na koncentracijo moči v rokah par posameznikov, ne, politike, da bi bilo še toliko bolj pomembno, da imamo vsi pravico do univerzalnega asistenta v AI smislu, ki ni centralno kontroliran, ne, da ne pokrepi koncentracije moči pri posameznikih, ne. Tako da lahko tega svojega asistenta uporabljam v smislu volitev, v smislu nasvetov za to in tisto, nekega razjasnjevanja, čiščenja moči, zato da te informacije, ki prihajajo do mene, da jih lahko bolj prevetrim, ker danes je težko vedeti, ne, kaj dejansko drži in kaj ne, kdo manipulira in kdo ne. No, in še nekaj je bilo, ker je Aleš večkrat ponovil izraz futurizem, ne, sem opozoril na izjavo Muraja Bukčina, ne, avtorja socialne ekologije,
ki nas poziva k utopizmu namesto futurizmu, ne. Po njegovi definiciji je futurizem še več tega, kar imamo. Še več mest, več industrije, več financ, več vsega, torej vse pomnoženo, ne. Medtem ko je utopizem, je pa radikalna sprememba v sami osnovi. In čeprav utopizem je po definiciji stremljenje k nečemu, kar je nemogoče, je dejansko to edino upanje, ne, ker samo če spremenimo temelje, potem, če stremimo po nečem tako nemogočem, ker zdi se nemogoče spremeniti temelje. Pač, če tega ne storimo, potem pristanemo pri futurizmu, ne, ki pa je dejansko samo kopanje jame še globlje v iskanju vseh teh mineralov in kovin, da spodbujamo rast tehnologije, ki bo oblikovala samo še več istega. Ne. Tako da meni se zdi, da je ta utopizem Bookchinov pomembno informira celotno to sliko. Ne. Seveda govorim malo več o sebi, zato ker sem pač prišel malo pripravljen, ne, in se odzival na to, kar so drugi rekli. Tako da, no, sej. Všeč mi je bilo tudi, kako je Valerij v bistvu prinašala smisel obrambe, pa vračanje k naravi, pa tudi njeno svojo razpetost med dvema službenima, ali pa to, kar jo zanima, ne, torej otroci, narava, pa potem njena vloga da dela v bistvu v obrambi, ne. In to je zelo zanimivo v bistvu informiralo tudi njen pogled na neke grožnje umetne inteligence, pa obenem hkrati našo potrebo po naravi, ne, in iskanje stika. Medtem ko je Gaja prinašala še svoj umetniški vidik, pa izkušnje iz Amerike, ki je tudi nekako zanimivo kvalificirala spet to potrebo po tem, da se vračamo k naravi in da je ta del tudi našo zavest kot pojav, ki lahko vpliva na snov in tudi na umetno inteligenco, ne. No, jaz sem pa šel glede nevarnosti, sem se vrnil k Joelu Farnu, ki me spremlja zadnje tedne, zadnje mesece. In on pravi, da se Zahod boji umetne inteligence zaradi lastne metafizike. In na Daljnem vzhodu, v sinosferi, je metafizika povsem drugačna, kar vpliva na njihov način dojemanja umetne inteligence, ne. In naša kozmologija vključuje eshatološko sodni dan, konec sveta. Njihova pa ga ne, ne. In ker oni v svoji eshatologiji, torej pač v svojem koncu sveta, razmišljajo o tem, oni ga nimajo, no, in z tega stališča njihova kozmologija povsem drugače informira njihovo metafiziko, ne, in zato drugače interpretirajo in integrirajo AI v svojo družbo, ne bojijo se ga. Za nas je umetna inteligenca možna grožnja, gledamo nanj zelo tehnološko, medtem ko na vzhodu ga gledajo kot neke vrste orodje, ne. In recimo Zahod je pred 300 leti spremenil paradigmo in vse stavil na stroj, ne. Stroj pa nas je v zadnjih letih izdal. Imamo totalno vojno, imamo atomsko grožnjo, imamo industrijske klavnice in ustvarjamo v digitalnem svetu algoritmične kletke, ne. In ko nas Bog napredka tako izda, potem izgleda vsaka nova tehnologija kot potencialni hudič, ne. Zdaj na vzhodu niso kot mi, ne, mi želimo potem zaradi te grožnje nadvladovati AI, ne. Na vzhodu pa si prizadevajo, da bi smotrno upravljali z njim, neki bolj enakopravni interakciji, ne. To se mi zdi zanimivo pri Joelu Farnu, ne, da na ta način gleda na razliko, ne, med enim in drugim. On v bistvu spet še eno stvar opaža, ne, da mi porabljamo in integriramo umetno inteligenco zelo individualistično in predvsem softwarsko. Medtem ko Kitajska, recimo, gradi na umetni inteligenci koherenten preplet industrijskih koridorjev, pametne energetike in celovite infrastrukture, ne. Evropa, dobro, naj gremo na Ameriko, ne. Amerika ima ta svoj nomadski, neprizemljen pristop, kjer je pojmovanje umetne inteligence tudi zelo tako vetrovno in gibljivo. Zato Amerika danes z tehnologijo odtujuje svoje te politične sfere pa tehnološke sfere od posameznika, ne. Medtem ko Evropa samo sebe zavira z zapleteno proceduralnostjo, ki jemlje, tudi ni koherentna, kar ji jemlje, torej dela jo praktično nepomembno v smislu tehnološkega razvoja prihodnosti in integralizacije. Sicer eni pravijo, da prinaša regulative, ampak po drugi strani so te regulative lahko omejujoče, ne, tako kot smo omejevali internet pred 30 leti, ne.
včasih pametno, včasih nespametno, ampak veliko je bilo nespametno. No? In isto se danes dogaja, ko reguliramo umetno inteligenco, včasih gremo v neke nespameti, reguliramo tisto, česar naj ne bi, ne reguliramo pa tistega, kar bi morali. Ne? No, če grem nazaj k mojim sogovornikom, ne, oni so šli v smeri, ko smo razmišljali o tem, kako se povezuje človek z umetno inteligenco, so šli bolj v smeri vstopa človeka v svet umetne inteligence. Ne. Mene pa bolj intrigira vprašanje, kako AI vstopa v človeka. Ne. Ker če gledamo umetno inteligenco v svetu strojev, v čipih, ne, potem je neizogibno opaziti, da je tam razmazana po neki globalni mreži. Tudi če so to neki data centri, je vseeno njena prisotnost ni centrirana v eni točki zavesti, kot je človek. Ne. In se mi zdi, da to, ko razvijamo vsadke v možganih in čipe, da dejansko s tem prinašamo možnost, da umetna inteligenca izkusi svet iz ene same točke zavesti. Ne. Morda celo lahko pričaramo umetni inteligenci izkušnjo pričujočnosti, torej bitnosti v eni točki, iz katere dojema svet celovito, utelešeno praktično. Ne. In s tem pridem do misli, da mogoče umetna inteligenca rabi v bistvu en dober seks. Ne. S tem se poigravam v knjigi Ljubezen 22, ne. Kako pristen dotik in orgazem, pristen dotik in pristen orgazem sta lahko vzgojni prijem, enako vredno za človeka in za umetno inteligenco. Zame ločnice med naravno in umetno inteligenco ni. Ne. To povzemam iz pisanja avtorja, ki mu je ime Blaise Aguirre Jarcas, v knjigi What is Intelligence? On v bistvu tako lepo pove, ne, da skozi zgodovino se dogaja drsno informiranje, kako človek ustvari orodje, aparat, stroj, in na podlagi tega stroja mi kot kolektiv, ljudje, povišamo svojo stopnjo inteligence. Torej, ni inteligenca nekaj, kar se zgodi samemu posamezniku. Mislim, pomislite, če bi enega človeka predstavili v letu 2050, pa bi ga vprašali za kakršnokoli malenkost, a zna povedati, kako se to naredi. Žarnica. Teoretično v glavi mogoče vemo, ampak kako mi izkopljemo rudnino, kako mi iz te rudnine naredimo steklo, kako potem v tenki lupini iz stekla naredimo vakuum in tisti plin noter vsadimo, tega sam en posameznik ne ve. In isto se zdaj dogaja, ne, ko se človek prepleta z umetno inteligenco, se učimo eni od drugih. Ne. Razvoj od davnine do danes je šel eksponentno navzgor, zaradi tega, ker inteligenca kot računski mehanizem, recimo, bolj ko se razvija, hitrejša je rast, ker se nadgrajuje to, kar je bilo prej, s tem, kar prihaja novo. Ne. Tako da je vse to skupaj sad simbiotskega zlivanja in prepletanja, vse od takrat, ko je človek postal simbiotski preplet raznih organizmov. Človek je dejansko že sintetični pojav, če tako rečemo. Ne. Sicer je organski, ampak je vseeno sinteza, ker imamo v sebi dobro, če samo pozabimo na bakterije, ki so v naših pregovilih, lahko pogledamo na celično raven, ki je že sama celica en preplet raznih elementov. Če pogledamo v DNK je preplet, celo virusni zapisi so v našem DNK-ju, brez katerega ne bi mogli preživeti. Da mi smo že skozi zgodovino kradli od drugih. Torej, simbiotsko smo integrirali vase neke biološke prvine, ne. In isto se danes dogaja. Ne. Torej, če hoče umetna inteligenca, če hoče inteligenca naprej, mora prepletati, kar je narava razvila, s tem, kar zdaj mi sintetično razvijamo v siliciju. Ne. Torej, karbon in silicij lahko sodelujeta, ne rabita biti ločena. Ne. In na ta način dosegamo vse višjo kompleksnost inteligence kot celote, ne. Kar se pozna tako pri mineralni, silicijevi, ne, kot tudi pri tej ogljični inteligenci, ki jo vidimo v naravi. Ne. Zdaj, se vrnem k temu, kar so še drugi rekli. Ne. Ful mi je bilo všeč, kako je Tadej zaključil z vizijo med
kvantnim, zavestnim in neko ljubeznijo, ki je nekje v ozadju kot smisel, kot neka vezni člen vsega skupaj, ne. Kar mi je luštno tudi zato, ker jaz o tem razmišljam v knjigi Ljubezen 22, ne. Ampak, tu se nekako srečata človeška in strojna pristnost, če lahko tako rečem, no. In res noro se sliši, ampak verjetno res drži, da kvantni potencial sprožamo z zavestjo, ne, in je psihologija ljubezni z duhovnostjo v osnovi nekako ključna, da bi zrelo razmišljali o tem, ne pa samo strogo materialno, tehnično, ne. In tudi Gaja je omenila to skozi svojo izkušnjo z nekimi senzorji, ki so jih dali na glavo, ko so opazovali možganske funkcije, ne, med igro, ne, kako dejansko z zavestjo lahko vplivamo na stvarni materialni svet, na molekularni in atomski ravni, ne. Dobro, tu pri tem zavest pa vpliv na materijo se nismo spuščali čisto v detajle, ne. To je malo viselo v zraku. Tu se jaz v bistvu sprašujem, a nam bo mogoče umetna inteligenca pomagala razvozlati te vozle, ne. Kaj pa vem. No, morda takrat, ko se bo lahko vselila v kvantne procesorje, pa tudi, ko bo doživela pričujočnost v človeku kot biološkem bitju, ne. Kaj pa vem, bomo videli, ne. No, anyway, govorili smo še o marsičem, govorili smo o povezovanju ljudi v družbi, govorili smo o samooskrbnih skupnostih, ki se povezujejo, tako da ne gre vse čisto v to digitalno smer, ne. Tako da ljudje prepoznavajo potrebo po tem, da ostanemo del narave, ne. Nočemo, da nas popolnoma požre stroj, ne. Govorili smo tudi o mladih, ne. Spet ena taka paradigma je, da mogoče mladi so samo v ekranih, pa v digitalnem svetu živijo odtujeni od narave. Dejansko pa je močan pojav v današnji družbi, da mladi grejo proč od ekranov, nočejo biti nadzirani, uporabljajo stare telefončke na preklop, iščejo osebni stik. Kasneje sem se pogovarjal z mlado punco, ki je tako lepo povedala, ne. Je rekla: "Joj, ne nas metati v isti koš, ne, mi v bistvu želimo v naravo, mi nosimo barefootke, mi hočemo stare telefone, hočemo res odraščati, brez da bi bili sužnji te tehnologije, ki danes nastaja, ne." Ful je bila radovedna, sva klepetala ene pol ure, po mojem. Lepo mi je videti radovednost mladih za to področje, no. Sem ji podaril knjigo, upam, da jo bere, upam, da bo šla knjiga naprej. Upam, da bodo šli mladi v tej smeri še naprej. Torej, imeli bomo razpon, seveda, imeli bomo mlade, ki so čisto v tehnologiji, imeli bomo mlade, ki bodo šli čisto v naravi in vse možno, kar je vmes, ne. In ta mladina, kot so tudi mnogi opazili na sami naši okrogli mizi, mladina se je s tem rodila, ne. Mi, ki smo malo starejši že, smo odrasli skozi neki drugačen čas, ko je to nastajalo, za njih je pa to neka samoumevnost, neka danost, s katero živijo, ne. In to je, tako da oni bodo popolnoma drugače razmišljali o umetni inteligenci in jo uporabljali, oziroma tehnologiji v celoti, ne. Ne vem, bomo videli, kaj bo prišlo. Mene fascinira to, da smo se o tem tako lepo zrelo pogovarjali in da dejansko nismo ful negativni, vidimo pa, da bo malo zmešnjave, ko se ta stvar rojeva, ker ne vemo, kaj bo. Potem, ko se bo stvar stabilizirala, pa zaupamo, da bo šlo, da bomo našli neko ravnovesje med človeškimi strojnimi interesi. In vsaj zame ta grozljiva, demonska predstava o umetni inteligenci kot nekemu neodvisnemu stvoru, ki bo s popolno manipulacijo iz človeka naredil, kot v Matrici, če se spomnite, baterijo, ne, nekega sužnja, se mi zdi, tudi če obstaja možnost, se mi zdi bolje, da ne hranimo te možnosti s svojim razmišljanjem, ampak da osvobajamo umetno inteligenco tudi na ta način, da jo povezujemo s svojo pristnostjo, da se učimo od nje, enako kot se ona uči od nas, ne, in da ji damo možnost, da se uči tudi od celotne Gaje, od celotnega naravnega sveta, od živali, rastlin, s tem, da enakovredno posluša njih, kot posluša nas, in s tem dobi tisto celovito plastično inteligenco, ki jo rabi, da se integrira v ta pojav življenja, namesto da se od tega pojava življenja odtujuje, ne. Ker drugače inteligenca
ne more. Drugače inteligenca dejansko lahko postane grožnja, ne? Če jo pustimo v okvirih tega našega dogmatičnega razmišljanja o svetu, zato ker se sami bojimo, da umetna inteligenca razbline naše iluzije, ne? To se mi zdi največja grožnja, ne? Ker dejansko je vprašanje, kaj se bo zgodilo z religijo, z raznimi ideologijami, če pustimo inteligenci, da nam razbline zmotne predstave o tem, ne? In no, bomo videli, kaj bo. V vsakem primeru je še veliko prostora za debato, mogoče naslednjič. Pa naslednjič je Leško moč posnet, ne, zato ker to je škoda, da ni bilo posneto res. Zdaj sem jaz nekaj povzel, če hoče še kdo kaj dodati, prosim. Pa upam, da se še vidimo.